umetno inteligenco lahko zelo dobro zaslužiš preko spleta. Govorimo o zaslužkih tudi več tisoč evrov na mesec. Sem Kevin in v torek bi ti rad brezplačno pokazal, kako lahko umetno inteligenco izkoristimo za svoj zaslužek in posel. Prijavi se hitro na brezplačni webinar, saj je število mest omejeno. Kaj, če vam povem, da lahko z umetno inteligenco čisto vsak zasluži vsaj 100 evrov na dan preko spleta z malo časa in dela? Če še nikoli nisi zaslužil večjega zneska preko spleta, imaš sedaj res izjemno priložnost. Klikaj spodaj za brezplačni spletni seminar.